kaj se je zgodilo? Moj zmaj je izginil neznano kam. Iščem ga že 3 dni in 3 noči. In ne vem, kam je izginil. In ne verjamem, da bi me zapustil kar tako brez slovesa. To si ti misliš. A ti si njega ugrabila? Njo sumim. Zagotovo ga je ona ugrabila. Joj, ta žlehnoba. Vedno mi kaj v špiči. No, pustimo to. Veste kaj, danes, ko sem iskal zmaja po gozdu, sem sredi gozda našel eno veliko zmajevo gnezdo. In notri je bilo ogromno zmajevih jajc. Ja, tudi zmaji valijo jajca. Ampak njihova jajca so zelo, zelo posebna. Ej, želite videti? No, poglejte. Eno jajce pa je bilo odprto. In notri ni bil zmajski mladiček. Ne? Notri je bilo prav posebno sporočilo v zmajščini. In veste, kaj je gor pisalo? A vam povem. No, poglejte. Da imam 5 dni. In me čaka 5 izzivov. In na 5. dan naj bi se moj zmaj vrnil, ker naj bi rok popustil. To sporočilo mi je zagotovo pustil zmaj, ko je bil v naglici, preden so ga ugrabili. Ne vem, če bova s postolovko zmogla to težko preizkušnjo. Težka preizkušnja me očaka. A boste pomagali? Ja, super. A, takole. Potem bi vas pa povabil na zimsko počitniško varstvo. Da gremo skupaj, če so dolgo pot, polno preizkušen. A velja? Super. No, takole. No, jaz kar grem. Lepo se imejte. Če pa je med vami kakšen umetnik s genialno idejo, pa naj se prijavi na juniorjev likovni eko natečaj, kjer bo izdelal svoje zmajevo jajce in bo lahko vam skril tudi sporočilo, ki mu ga je zmaj zaupal. Ali ja? In prav posebne genialce čaka posebna nagrada. No, lepo se imejte. In kot pravijo zmaji, pluzak sul.